Kolegium Absolvent. To je po mojem mnenju izlet, ki ga mora doživeti prav vsak. Za Quintos je otok zabave, je raj na zemlji in če tega ne boš doživel vsaj enkrat v življenju, boš zamudil vse. Zamujam, da ježmo hitro, ne si se hecam, kar počas. No, pa je tudi sonček lepo sil. Tukaj sedim, čičam, čakam na letališču Franca Lisca Budimpešta, kjer se odpravljam v Grčijo na Zakintos, na absolventa, ki ga organizira kolegium Mondial Travel. Ne, seveda nisem sam. Nekdo se vam hoče pokazati. Teja pravi, da ima mačke še od včerajšnje poroke. Ti verjamem, jaz bi ga imel tudi, če bi tako spil, kaj ti. Dej, greva malo no cool ali pa na en WC, en pir, ne vem, neki, ne da se več sedeti. Hodiče, če imaš mačka na letališču, ne? Kaj bi Burger King, KFC? Ali boš bruhala? Baka sem bila včeraj. Ti si bila včeraj še slabša? Nisem bila. Jaz nisem pijača spanjivala, tako tako. En parček si je v glavnem naredil žurko tle na gejtu in... Dva še pijeta penino. Ne, polivata penino, ne pijeta. In pojeta, tak tas. No, vidite ta avion, ta tukaj, ja? No, ta ni naj. Kézi táskákat és azon a kelet lévő ülésre helyezik. Szlovensz govor. Hát vedélek és na Lucy time. Not feeling well? Kata bi vedli, direkt záte. De se pas podobno do vlaki, ne? Absolvent se začne takoj, ko stopiš na avtobus. Prvo proper žurko pa doživiš na ladji, kjer že lahko navežeš prve stike z ostalimi potniki. Za nami je že prvi uvodni žur na otoku Zakintos. Zdaj pa smo prišli na Casa Playa Banano Beach, se pravi na eno tako lepo plažco, ker se bodo potniki lahko malo podružili, malo čofotali. Imeli bomo turnir v odbojki, po turnirju pa seveda sledi kaj? Ja, žurka, kva nik. Je pa tle res en tak lep ambijent, tako da če si kdaj na Zakintosu se to splača vidi. Dnevno dogajanje in dnevne žurke so meni zakon, zato ker se čez dan zmatraš, da greš lahko potem zvečer spat. Plaža Casa Playa ni samo kraj za počitek in zabavo. Mi smo si ustvarjali spomine, ki bodo trajali celo življenje. Čak, a ni prej en rekel, da bomo šli spat? Spat smo šli, ja. Spal bomo, ko bomo umrli, pravijo. Ustavili so nas šele naslednji dan, policaj Dimitris je videl, koliko nam je lušten, pa je rekel, da bi šel kar z nami. Fane, ki kar dogledajo. Situacija, Kiki. Ne vem, nikoli se mi se ni zgodil, za nekaj delajo, upam, da bo čim pred. Vmes smo se tudi malo pohecali, en potnik je ful dober izjavil. Ne nam dajo pihat, če upajo. Na srečo tega policaj Dimitris ni razumel, tako da nam je dovolo, da nadaljujemo pot proti pristanišču. Mislim, da sem prehitro, ne znam. Najhitro je 50 na celem otoku, mi smo se včeri furali 100. Jaz sem rekel, da je to ne rečeno. Janač, pejmo na boat party. Večer, v mgli tline mir, morje še buči, v pristanu pirati na ladja, zapojejo si vse. Misto podivja, v seksi ritmu ča ča ča, svet se obrača, pleše nori v gorčici noči. Zastava plahola, na vrhu jambora, planet je naš, zato zavpimo zdaj. V en glas vsi za enega in eden za vse, na vesolje sliši se. Hey, hey. Narodu smo sveta.
na ta znameniti zaliv Tihotapcev. Jaz sem tukaj drugič, nič se ni spremenil, razen to, da sem tokrat fasal tisto neko bolezen, ki se tim ta ladja maja in sem tok švo. Medik Luka mi je dal en tablet. Zdaj ležim in čakam, da me mine. Imeli smo tudi en manjši incident in takole smo zapeli našo ograjo. Ne mora zbiti ladjo, zaklapane. Ej, stran, vse mi boš zapil. Tale varnostnik je bil kar strok, namreč te ograje nisi smel prestopiti. Prav tako šlata jo čuti to ladjo. Ta model prav ve, kdaj se ta ladjo okruši, da je kaj na novo napisan. To je njemu življenjsko poslanstvo, res. Ne povej mi to zgodbico, tem zadivu. To so bili somalijski gusari, so prišli, ki so imeli ful koruze, ampak koruza tle na teh tleh ne usklije in so se parkirali tle in to je bil mistake of a lifetime in pa so... Od lakota si potrkali in tale zarevela lade zdaj tlenil. To si zdaj zlagovne? Ne, to je resnica. Sve im edino resnico, jaz pa Google. Deva. Zdaj, obstaja kar neki teorij o nastanku te plaže. Eno izmišljeno vam je povedal Tibor, najpogosteje pa se uporablja naslednjo. Leta 1980 ne bi ladjar iz Pireja tihotapil cigarete in žganje iz Albanije v Grčijo. V času hudega neurja ne bi razburkano morje stisnilo ladjo v zaliv, kjer je ladja pol nasedla, razbitine pa so ostale vse do danes. Zdaj, druga zanimiva teorija je tudi ta, da gre vse skupaj za en dobro premišljen marketing. Zdaj, nobena zgodba ni potrjena. Tudi kapitanove besede po pričevanjih lokalnih starešin ne držijo, ampak ravno to zgodbo o brodolomu dela to plažo še toliko bolj zanimivo in privlačno. Na poti nazaj smo si naredili noro fešto. Iz ladje smo skakali na ploh, špricali smo se s peno, na glavo smo si dali božičkove kape, šefica ladje pa nas je napajala žganjem. Še malo želejčka, cik, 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 pa smo čist drugačni, ne? No, potem izletu z ladico, pa potem boat partijo, moram reči, da je sledil še en zanimiv party, in sicer paint party, kjer smo bili vsi oblečeni v bele majce. Na samem prizorišču dogajanja v rescue klubu pa so nas tam Grki prečekali s pravimi barvnimi pištolami, ali kak se temu reče, se ne vem. Jaz sem zgledal še kukar tuk v redu, ker sem stal za njimi pa snemal dogajanje. Ampak ljudstvo, to so bili pa toliko mazani, ampak glih to je čar tega, da si poflekan, da te briga, kam imaš oblečen in da sem uživaš v tistem momentu. Zdaj smo pa prišli na plažo St. Nicholas Beach, kjer imajo potniki prosto kupanje, pa pa naredimo še en party. Imajo pa tle tudi bogato ponudbo, ne vem, lahko greš na jetski, lahko greš na tiste banane. Ja, pa še kaj bi se najdli. Plaža razigrana, vabi te na vroči ples, da učutiš ritem zapeljivih teles. Obvezna je zaščita, saj nikoli se ne ve, varnost je potrebna, ko uživa se leže. Daj kupa vladi, daj, da primo na razglas. Daj usedi se na banano, da nam bo še bolj kasno. Proči muce skačejo z mano, vse je že mokro. Daj usedi se na banano, žarkom sonca se predaj. Morje meče nas razigrano, penima kuraj. Čopa, čopa! Kaj je narešno, daj te bom življenje od sebe. Ajde, 3, 4! Čopa, čopa! Uf, ker malo mi je slabo tele vožne. Pravi, prišli smo na tist slavni razgled, ki se ful lepo vidi tale zaliv Tihotapcev. In ko smo prišli sem, smo v bistvu zvedeli, da je tista potka, tist del, ki se pride do tistega klifa, da narediš tisto slavno sliko, da je tist del zaprt. Zaradi tega, ker se ruši kamenje itd. itd. in da je nevarno in pač ja. Še dobro pa, da imam jaz slikco že iz leta 2019, tako da sej ne rabimo še ene, ne. Da pa ne bomo sem žurali pa ga srali, smo se pa še ostavili v oljarni, kjer nam bo stric malo predstavil postopek dela, malo bomo degustirali, si bi še kaj več povedal, če bi vedel, ampak žal nisem jaz za tudi let, tako da gremo kar poslušati tega le strica. Do
dogajanje se preselili v Karma Pool Club tukaj na Zakintosu. Klub je bil zgrajen nedolg nazaj, prilagojen je za odštekane žure, plus varno lahko skačeš v vodo z ene 5 metrov višine. Zikar bodo sledile kakšne animacijske igre za najbolj izviren skok v vodo, pa bomo pa spet klasično kakšnega spilka se malo podružili v bazenu. Zadnji dan na otoku Zakintos. Cel dan sem nekako preživel v hotelski sobi. Malo sem pregledoval material, ki sem ga posnel čez teden, malo sem monteral, malo sem prespal še za nazaj. Tako da ja, potniki so šli že zgodaj zjutraj na pot proti Sloveniji. Jaz pa grem na srečo jutri z letalom. Tako da v bistvu imam povratno letalsko karto in se res počutim kar malo privilegiranega. Tako da bi mogoče tale trenutek izkoristil tudi za zahvalo šefom kolegijuma, ki so mi to omogočili. Z agencijo sodelujem že od leta 2016 in z veseljem sem se odzval tudi na tale njihov projekt. Zdaj pa čas, da grem. Zdaj nisem nekaj dobrega pojest. Danes pa bolj na čajčki, hvala juhci. Ja, ampak bo pasa. Ok, let's go. Po 5 nočitvah v raju je prišel čas za odhod domov. Kukor si videl, ti ta otok ponudi vse, kar si lahko zaželiš za popoven in brezskrben odklop. Zakintos 2022, hvala ti. Hvala ti za vsa odštekano doživetje čez dan, hvala ti za neprespane noči in upam, da se kmalu zopet srečava.